Demokrati so sinoči slavili tudi v drugih pomembnih volilnih tekmah po Ameriki. In tako poslali jasno sporočilo predsedniku Donaldu Trumpu in republikancem, da niso zadovoljni z razmerami v državi, poroča Tadeja Lampret. Zoran Mamdani je kot lokalni poslanec iz Queensa pred slabim letom začel župansko kampanjo z 1% podpore. Sinoči je s podporo več kot polovice volivcev pri 34 letih postal najmlajši newyorški župan v zadnjem stoletju in se tudi drugače zapisal v zgodovino. I am Muslim. I am a democratic socialist. And most damning of all, I refuse to apologize for any of this. Domišljena in disciplinirana kampanja, optimizem, dobra komunikacija in želja volivcev po spremembah so pripomogle k Mamdanijevi zmagi, predvsem pa je vztrajno naslavljal prave skrbi meščanov. Mamdani je svojo kampanjo zasnoval na obljubi o nižanju življenjskih stroškov, saj draginja postaja vse večja težava za večino Newyorčanov. This is a great city, but it can be really hard to live here and I hope that he can make it easier. Delno zamrznjene najemnine, brezplačni avtobusni prevozi, dostopnejši vrtci so na seznamu Mamdanijevih obljub. Vse to bi plačal z višjimi davki za najbogatejše. Nekateri zato grozijo, da se bodo izselili, kritičen je tudi rojeni Newyorčan, predsednik Donald Trump. Trump je do Mamdanija kritičen, označil ga je za komunista, mestu napoveduje propad, hkrati pa tudi grozi, da bo New Yorku oduzel državna finančna sredstva. A Mamdani je predsedniku odločno sporočil. If anyone can show a nation betrayed by Donald Trump how to defeat him, it is the city that gave rise to him. So Donald Trump, since I know you're watching, I have 4 words for you. Turn the volume up. Zdaj bodo pozorni vsi, tudi demokrati, kjer progresivnega kandidata, ki je tudi kritik izraelske vlade zaradi vojne v Gazi, nekateri strankarski veljaki niso javno podprli. Veliko bo zdaj odvisno od tega, koliko obljub bo Mamdani uspel uresničiti. Danes je dejal: The hard work of improving New Yorkers' lives starts now.